če se v dovolj veliki količini naseli na drevo, prekine pritok sokov po drevesu in s tem povzroči, da se drevesa začnejo sušiti. Je hrošček, spada seveda med žuželke. Lubadarja seveda v gozdu najlažje prepoznamo po znakih, ki jih povzroča, se pravi po črvini, ki jo izmeče iz rovov, ki jih vrta. Ta črvina se ponavadi vidi na koreničniku drevesa, po smolenju dreves recimo. Da bi ga pa tako s prostim očesom ujeli, je pa malo težje. Princip je vedno ta, da samica vrta glavni rov, v katerega levo in desno odlaga jajčeca in iz teh jajčec se kasneje razvijajo ličinke, ki začnejo vrtati svoje rove in na koncu teh rovov se potem tudi zabubijo in iz teh ličink se potem razvijajo mladi hroščki, ki potem izletijo in grejo na druga drevesa. So tudi na listavcih, ne samo na iglavcih, na velike večini skoraj bi rekel lahko drevesnih vrst. Vedeti moramo, da so lubadarji skozi prisotni v naravi. So sekundarni škodljivci, to pomeni, da načeloma napadajo drevesa, ki so zaradi bilo katerega dejavnika oslabljena. Ko se pa prenamnožijo, recimo tako kot je bilo lani ekstremna suša, postanejo primarni. To pomeni, da napadajo tudi zdrava, ne pa samo oslabela drevesa. In takrat postanejo v bistvu problematični. Spomladi drevesa sama oddajajo določene vonjave in lubadar vonja, na katera drevesa se bo pač šel zavrtati. Ko pa se enkrat zavrta v drevo, začne pa on svoje vonjave oddajati, tako da samice potem vejo, kje so samci. Ko so drevesa polna lubadarja, začne lubadar oddajati vonjave, ki sporočajo drugim lubadarjem ne prideti na to drevo, ker to drevo je že polno. V bistvu mi moramo drevesa posekati, preden se lubadar v njih komplet razvije in jih v bistvu čim prej odpeljati ven iz gozda. Pri močnih napadih, ko vemo, da ne bomo utegnili pravočasno spraviti lesa, da si pomagamo tudi z lovnimi nastavami. To pomeni, da nastavimo namensko drevesa ob ta žarišče lubadarja in poskušamo s temi lovnimi drevesi potem uloviti te lubadarje, ki izletijo iz teh napadenih dreves. S tem, da seveda moramo tudi te lovne nastave potem pravočasno umakniti iz gozda.